Kaj pomeni beseda advent? Latinska beseda za prihod je dala ime štiritedenski sezoni pred Božičem. Advent je tako čas okrepitve pričakovanja Jezusovega prihoda. Večina Izraelcev ni hotela oziroma ni prepoznala v Jezusu iz Nazareta izpolnitev Božjih obljub svojemu ljudstvu. Skupaj z njihovimi potomci danes pričakujemo Kristusov dokončni prihod. V ta namen pri vsaki maši med Jezusovo skrito telesno navzočnostjo v posvečenem kruhu, istega Kristusa nagovarjamo: Tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in Tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Od Jezusove obljube naprej je v bistvu vsa zgodovina adventna sezona.